Ko bodo ljudje izbirali novega voditelja, bodo prav gotovo pri njemu iskali kvalitete, kot so sposobnost vodenja, znanje, izkušnje, ampak naj ne spregledajo še dve kvaliteti, ki ne jih ima v teh okoliščinah. In to je strpnost in potrpežljivost. To pomeni, da mora nadpovprečno prevzeti nase kritike javnosti, bolj kot si to zasluži. Kar je do neke mere, kot mi je rekel eden od uglednih Slovencev, tudi slabo. Kajti s tem dela potuho tistim, ki se skrivajo v senci kritik na račun vlade. Pa bi morali sami postoriti kaj za to, da bi se ta država izvlekla iz krize. Ampak jaz sem se odločil, kot sem se odločil. In sem prevzel nase kritike tudi takrat, ko mi jih ne bi bilo potrebno. Vse za to, ker sem zavedal, da če vzdržimo socialno povezanost, morda ohranimo tudi dovolj strpnosti in dovolj spoštovanja v tej družbi, da morda vsaj na dolgi rok, vendarle Slovenci kot žilav narod, izpeljemo potrebne spremembe, čeprav se jih otepamo na dolgi rok.